Pozdravljeni, jaz sem Urhin. Ura je čist prezgodin. Danes imamo en zelo poseben video, o katerem ne vemo preveč. Hvala Telekomu Slovenije za podporo pri ustvarjanju Neki Neki. Ne spomnim se točno, kako sem zvedel prvič za Neki Neki. Vem sam, da sem na YouTubeu začel videvati Neki Neki videe. In pol sem pogledal, kaj to je in sem videl, ima en Loro. Zanimiv par. En je predlagal, da gre ta vidva skupaj na zmenek. Skupaj tako še z dvema puncama, ali... Ne vem, odvisno, kako si interpretiraš. Urk? Ne, ne, Loro. Ej, jaz sem kaj lačen. A bo znal se zakur, veš, to ni električno na knof. Loro, mogoče sem mlajši, už gace pa znam uporabljam. Aha. Wow! Prosite, gospod. Meni pa delujete, kaj da bi en čajček zdaj hotel popiti. Če kupite enega, dobite lonček za ston. Neki plemenu sem se pridružil. Spomnim se, da sem imel nekak manjšo krizo z ustvarjanjem svojih YouTube videov. Nisem mi dal več toliko truda vlagati tudi v snemanje in editanje in celotno produkcijo. Potem sem zvedel, da se iščete še nova člana, mogoče nov par. Loro, demo, lej. With you, I can be sad with you. Just take my hand and fly up through the... Živjo, mi smo v centru Ljubljane in kaj bomo vse počeli, Maja? Danes bomo folk nekaj spraševali. Kaj jih bomo spraševali? Spraševali jih bomo, kaj je curling, urh, kaj. Gospa, ali morda veste, kaj je to curling? Vete, kamate metlo pa to. De, Loro, jaz dole govorim, ali lahko pustiš vsaj za enega, če se skrajš. Živjo. Jaz prodajam liste. Prodajam liste, pa me zanima, če bi kupil list. Jaz sem tudi prav, zato prodajam liste. En je 2 evra. Lahko se tudi zdilamo za kaj manj. Cel evro. Ok, zahvali se mami za žepnino. Najboljša stvar pri Neki Neki so mi ljudje, definitivno. 3, 4, 5, 6! Ko sem igral v dramski igri, je prijatelj, ki je igral vlogo Jelenčka, skočil name, da sem pred celo dvorano padel na tla. Laž. Ja? Ok, ne, res je bilo. Dvignemo roko, kot smo jo dvigni tukaj. Ok. Damo 2 upiha, stisnemo nosek, usta na usta, 2 upiha. Laura. Loro. Pa naj mi reči, da si spal. Se veš, kaj je delal danes, ne? Ne, jaz mislim, da spiva. Zakaj se tako shodno ura je 12? Model, včeri so se na parti zvenila, da danes narediva od Maje fotke. Okej. Jaz začnem. Si bila med večjimi otroci, Maja? Za kva urh sam pomežika? Temu se reče tik, to je kinda motnja, I guess, ki se mi predvsem pojavi, ko sem živčen. Ne vem točno, kaj to povzroča, ampak ni prijetno. Razen takrat, ko sem s kakšno punco na dejtu in je tako fula. Tako, oh wow, vrče smi mežikov, ampak jaz tega sploh nisem vedel. Wow. In zmagovalec je Urh, svaka čast. Iz skupine Neki Neki. Se vidi, kdo je bil manj priden prkosilo, ha? Alo, še eno porcijo. Lahko noč, Ur. Lahko noč. Lahko, biš povedal kakšno zgodbico, a? Ja, živela rdeča kapica in je požrla volka. Wow. Rdeča kapica je požrla volka, to še nisem slišal. A ne gre tako? Ne. Sam peva spati. In zdaj si ti prišel s herojem in ti moraš zdaj razložiti njim prednje sploh naročiš, da si prišel s herojem. Športnik sem, zato se vozim s tem s herojem, kaj te toplogradni plini po automobili. 5, 1, 3, 4, 5, 6, 8, 10, pa reč 5 čist bo gredi. Ali prej na glas prišli do 10? Pa lahko 5 čist bo gredi. 5 čist, da? 1, 2, 3, 4, 5. Nosej pa reč, koliko kalorij pa imajo? A veste, koliko imajo kalorij?
A vsaj približno, veste, ful se ne spoznam na te stvari, pa a bi drugače radi videl moje mišice. Zdaj pa na glas preštej do 10, ker do 10 preštej na glas. 1, 2. Zdaj res. 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Zdaj pa reč 2 milkshake, bi prosim, s proteini. A lahko še 2 milkshake? S proteini. S proteini, dajte. Zdaj pa sem što vprašal, mislim, če jo poznaš. Se poznava. Ne, saj nekaj si mi znano. Iz Tinderja. Ne? Ok. Hvala. In dame in gospodje, pot okoli se ta uradno zaključena Urh Kočar, lastnoročno delfinčka do Slovenije, iz Slovenije. Na začetku sem se počutil, kaj da enega rešujem. Na koncu sem počutil, kaj da rabo vege, kaj bi me rešil. Mal več riti bi rabo. Mal več? Po malenkost. Malenkost več. Ja. Bom pogledal tako, te najprej pa še z druge. No, daj, za vsak slučaj. Ne, tukaj lih prav globoka voda. Se mene pa malo visoko. Ne, lih prav je, ti bo šel lepo čez ograjo. Daj, ne bo tkučka, no. Pa dobro, no, daj, di. Butli ste. Hvala za deljeno informacijo. Bom imel v mislih, ko se bom naslednjič spraševal o tem, kdo sem in kaj bi rad počel v življenju. In kaj te čaka? Zvemo po oglasih. Dobar ima gre, puni pa dobar gre. Zmaga! Pa še nisi jaz, nismo še tudi. Jej! Nej se sama to zmenita, v glavnem, baš da smo me te video napirali. Lajkite ta video, subscribe-ite se na ta kanal in pa povejte nam dal v komentarjih, kaj vi kuhate, če sploh kuhate. Čau! A ja, jaz sem perfekt. Ja, vem, sej to tudi drugi vejo, zakaj bi moral govoriti.